Po obsežnih požarih, ki so v poletnih mesecih prizadeli več delov Grčije, narava počasi okreva. Ogenj pa ni prizadel le prebivalcev naselij, ki so se jim približali plameni. V divjini je bilo poškodovanih tudi veliko živali. Za želve, ki so utrpele opekline, danes v bližini Aten skrbijo veterinari, ki upajo, da jih bodo že kmalu vrnili v naravo. Če želvo označimo s črko X, to pomeni, da jo lahko izpustimo v naravo. Preverimo tudi njen spol, da se prepričamo, da je med številom izpuščenih samcev in samic dobro ravnovesje. V okolici Ateni na otoku Evija je bilo rešenih približno 400 želv. Člani skupine prostovoljcev, ki v naravi običajno pobirajo smeti, pa so v prizadetih območjih rešili tudi več kač, mačk in drugih živali. Mnoge želve so najditelji odpeljali v neprofitni center za pomoč divjim živalim Anima in v živalski vrt v bližini glavnega mesta. Nekatere živali so imele opekline na nogah ali oklepu, druge pa so zaradi vdihavanja dima imele težave z dihanjem. Tu imamo še eno želvo. Najprej opazujemo, ali ima zunanje rane na oklepu ali na nogah. Nato se ji moramo približati in jo povonjati, da vidimo, ali ima kakšno notranjo okužbo. Ta želva je videti zelo zdrava. Strokovnjaki so poudarili, da so želve zelo navezane na svoj domači prostor, kjer poznajo skrivališča in vire vode in da lahko prenehajo jesti, če so odstranjene iz tega okolja. Ker so v ogradah pod velikim stresom, prostovoljci upajo, da se bodo vse poškodovane želve kmalu vrnile v naravo. Kot so povedali, gre za zelo odporne živali, zato so optimistični. Želve so zdaj zdrave, zato jih vračamo v njihovo naravno okolje. Naravno okolje se je spremenilo, toda ni več tako črno, kot je bilo pred dvema mesecema po požari. Grški veterinari in prostovoljci so v septembru v naravo uspešno izpustili že približno 100 želv.